punce, zovite me tigar. Ne, dosti banci. A se spomnite punce, zadnjič smo vam predstavili fitness za ženske, začetni program. Danes bomo ta program malo nadgradili. Okay? Hvala Čorčip, ker si naredil za nas. Ena se mi ni zahvalila na Facebooku, ne? Ampak glavno, ni panike, to smo desi navajeni. V glavnem, začnete zopet z ogrevanjem 10-15 minut na stezi, orbitreku ali pa kolesu. In pa začnemo, delo bomo isti sistem treniranja, kot smo ga predstavili prejšnji teden na proteini.si. Tako da tiste, ki niste videli, se lahko še enkrat pogledate. Mislim, se lahko pogledate. Opa. Zdaj gremo pa na teži. Prejšnji smo delali vse na napravah, kjer se zaščitijo vaše mišice, mislim, se obvaruje pred kakšnim poškodbom, zdaj gremo pa na proste teži. Tako da ta trening priporočam tistem puncem, ki ste že malo natrenirane. Za mano! Fora današnjega treninga je to, da bomo delali različne vaje, kot smo jih delali prejšnji teden, ko smo jih vam predstavili. Ok, iz ogrevanja gremo na izpadni korak, se pravi na noge. Ok, spet bomo delali mišice, ki so si nasproti delujoče. Ok, edin par nogah bomo povezali noge in rame. Lahko pa delamo tudi tako, da povežemo sprednji del nog, pa zadnji del nog, pa rame naredimo posebej. Ampak bomo danes predstavili vse skupaj. Ok, prva stvar, ki je, punce, v fitnessu se morate fan naguziti. Ok, zato da imamo še ostali ljudje kaj zavideti. Fan se naguzniš, gremo v počep. Tukaj bomo delali počep z ročkom, a ne? Ne preveč kilo vzeti, 20 porovitev bomo delali. Počep dol, rame, dvig in spustimo nazaj dol. Ok, počep dol, ravno hrbet, dvignemo, dvig gor, vrnemo nazaj, spustimo in spet. Hop, cap, cap. Dol, hop, cap, cap in spustimo dol. Hopa. To vajo delamo lahko na več načinov, ampak delite ga na ta način, ki vam ga predstavljam zdaj. Ok. Tukaj bomo naredili lepo rame in noge. Ok. Naredimo 20 ponovitev, minuta pauze, še enkrat 20 ponovitev, minuta pauze in spet 20 ponovitev. Lahko delate 3 do 4 serije. Ko končate, intenzivno na kolo, stepar ali pa tek. 10 minut intenzivnega teka. Ok. Po intenzivnem teku spet nazaj na vaje. In že smo pri vajah za prsa in hrbet. Tako smo rekli prej, nasproti delujoče mišice, ko se prsa krča, se hrbet razteza, ko se hrbet krča, se prsa razteza. In imamo vajo potisk s prsi ali po domač povedan bench press. Primete dol širok, dvignete, ne pretiravati s težo, dvignete nad prsi, spustite dol, tako da so roke 90 stopinj in izdih, dol vdih, izdih, vdih in naredite 20 ponovitev. Si videl onega tipa, ko je hud, ti se dobro je pa. Bote previdne pri izvajanju vaj, ne misliti na druge stvari, tako kot je vaša navada, se šminkate, voste, kličete, pijete kavo, mislim. In iz te vaje gremo direkt na veslanje sedi. Se dvignemo stol gor, ravno hrbet, primemo napravo. To je edina vaja, ki jo lahko delate na napravi v tem treningu. Če slučajen nimate te naprave, vam bom pokazal, kako to naredite z otežmi. Ok, primete, potegnete do, čim bolj nazaj, dol vdih, k sebi izdih. Vdih, izdih, vdih, izdih. Ok, prej so se prsa krča raztezala, zdaj se hrbet. Krči in razteza, 20 ponovitev. Če nimate te naprave v fitnessu, vam zdaj pokažem, kako to delamo z otežmi za mano, babe. No, in smo pri tej vaji pri veslanju z otežmi, a ne?
sedite se, fajn, punce, brada na podlago, hrba dol, fajn pritrjen iz tukaj, tegnete uteži gor, do, čim, do hrta gor, čim više, ok, dol vdih, gor izdih, vdih, izdih, vdih, izdih, gledajte, da se vam hrbet res fajn razteza in krč, drugač pa lahko delate motorko, lepo se naštimate, ritvan, spet moram malo fantje gledati, hrbet raven, roka stegnjena, spustite eno ročko, čim bolj dol, hrbet ostane raven, da navate spuščali tako, prav, tukaj, izdih, vdih, izdih, vdih, izdih, vdih. Ko končate z levo roko, premaknete na desno in naredite isto. Ok? Pogledajte naprej, ne gledajte za ritmi v fitnessu, pa kjer ima boljšo, pa kjer je to, pa kjer je un, pa to drž jutro pado, ampak skoncentrirajte se na vajo. Ok? Izdih, vdih. In ko končate, te vaje, ki sem vam zdaj pokazal, v bistvu prsa in hrbet, 3 serije po 20, vmes minuta pauze, spet greste na intenzivno kolo, steper ali tekalna steza. No, punce, in zdaj že smo pri vajah za triceps in biceps, izmenične vaje. Ta vaja se imenuje spust na čelo, spust ročk. Roke dvignemo, gor, fiksiramo, nadlah fiksiramo in zdaj samo podlah spustimo do čela. Ročke spustimo do čela in nazaj gor. Tukaj zelo dobro dela triceps, mišica, dol vdih, gor izdih. Tako, komolci se ne premikajo naprej nazaj, tako ali pa tako. Se pravi, spustimo samo podlah do čela. In dvignemo gor. Lahko roke čist stegnemo. Vdih in izdih. Ok, ko končate 20 ponovitev, stanete gor in gremo na biceps. Roka, fajn zarotiraš. Ročko, obrneš ročko in nazaj dol. In vdih, izdih. Vdih, izdih. Vdih, izdih. Vdih, izdih. Z vsako roko 20, ko končate, drage moje punce, žene, dame, zopet intenzivno 10 minut na napravah, kolo, steper ali tekalna steza. Z vsako roko 20, navte sam 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 2, 3, 3. Na intenzivni tek, kolo ali orbitrek in potem gremo še na trebušne. Če ne dela, hva ne. Verjamem, da bo te ženske to zmogle, a ne? Gremo mi lajna vlaže, trebušne. Mater se napihujemo, a ne? V glavnem smo pri zadnji vaji za trebušne mišice. Delali bomo sprednje trebušne in stranske. Okay? Prva vaja je zapiranje knjige. Punce moje, knjige niso samo za učenje, so tudi za trenirati. Stegnete roke, noge in se dvignete gor, dotaknete se prstov. Hop, in roke, nog ne položite na tla. Tako se držite gor. Ena, dva, tri. Ok, 20 ponovitev. Takoj, ko končate, roke, brez pauze, ne? Roke date nazaj, noge k sebi in levo, desno. Lahko tudi malo višji, višja, višja, nižja, nižja. Tako, da boste dober naredili še stranske trebušne. Ko končate 3 serije z 1 minutno pauzo, izmenično vaje, grete zopet intenzivno na kardio naprave. Ko končate intenzivno, naredite še 15 minut ohlajanja. To pa naredite tako, da zmanjšate intenziteto
in imate pogovorni tek, pogovorno kolesarjanje ali pogovorno na orbit treku. Tako boste telo ohladili. Na koncu lahko naredite en kratek stretching, ne pretiravati, o tem bomo še govorili. To je bila Čorči poštava, vsak ponedeljek ob 8 na www.proteini.smo. Si. Ok. Adio!